Lep pozdrav, drago moje šmarje, v jogi za celostno zdravje. Se tudi vam pogosto dogaja, da ko kihnete, zakašljate ali skočite in vam ob tem uide kapljica ali več urina, no potem je ciklus predavan na temo inkontinenca kot nalašč za vas. In še nadaljujemo z našo tako imenovano Sahajoli mudro. Mudra pomeni, da gre za neko aktivacijo dela telesa. In konkretno pri Sahajoli mudri bomo naredili, to smo že v prejšnjem posnetku to tudi zelo natančno povedali, aktiviramo ta sprednji uretralni del, to je ta sfinkter, ki zapira, da nam ne uide urin. In ravno tega bomo zelo aktivirali oziroma krepili tudi v današnjem posnetku. Sahajoli mudra, to se pravi, gre za aktivacijo, najprej koncentracije v ta sprednji uretralni del in potem aktiviramo v minimalni, srednji, maksimalno napnemo, kako da nas tišči na majhno potrebo, ja, ko stisnemo in potem maksimalna, srednja, minimalna sprostimo. In to delamo v jogi z dihanjem. Ja? To je tudi en pomemben dejavnik v jogi. Vse, kar počnemo, se pravi, vključimo tudi dih. In bomo šli v dih, v polna pljuča in z izdihom aktivacija. Minimalna, srednja, maksimalna napetost tega uretralnega dela in maksimalna, srednja, minimalna sprostimo. In danes bomo izvajali našo Sahajoli mudro v različnih položajih telesa, kajti pomembno je, večkrat poudarjam, da je joga znanost o življenju in jogo je potrebno nekako kar si upeljati v življenje in bomo šli danes najprej v stoječem položaju, kjer bomo izvajali Sahajoli mudro. In boste kar šli lepo in to se pravi, zakaj je pomembno. Pomembno je to, da ko nekje mogoče stojite, lahko kar izvaja tudi, se pravi, lahko krepite svoje medenično dno. Ja, in bomo šli v položaj Tadasane ali gore, ja, to je ta stoječ položaj, smo rekli, vedno stojimo lepo na celih stopalih, aktivacija rahlo popek noter, dvigujem celotno površino prstnega koša navzgor, teme glave navzgor, damo malo aktiviramo medlopatični del, pazite, da ramena ne vlečete proti ušesom, ampak ramena dol. Vedno in povsod ravna hrbtenica. Ja, in zdaj bomo izvajali še našo, se pravi, stojimo, plus aktivacija Sahajoli mudre, plus upoštevamo, se pravi, izvajamo to vse skupaj z dihom. Ja? Zavzamemo lep položaj. Najprej koncentracija v ta sprednji uretralni del in gremo vdih v polna, ja? Fajn vdih v polna pljuča in za izdihom. Minimalna, srednja, maksimalna napetost tega uretralnega dela ali kakor da nas tišči na majhno potrebo. In izdih, in vdih, spopuščaš, vdih, z vdihom popuščaš, maksimalna, srednja, minimalna, sprosti. In zopet izdih, minimalna, srednja, maksimalna napetost tega uretralnega dela in z vdihom, maksimalna, srednja, minimalna, sprostiš. Pa še izdih, kar izdih v treh fazah, izdih, aktivacija in z vdihom popustiš. In izdih, minimalna, srednja, maksimalna napetost. In z vdihom spustiš. Imamo še tri take ponovitve. Vdih, izdih. In z vdihom popuščaš. In izdih aktiviraš. In vdih spustiš. In še zadnjič. Izdih, minimalna sedem, maksimalno aktiviraš. In z vdihom počasi popustiš. Seveda lahko to aktivacijo izvaja tudi sedi na stolu, ampak mi to danes ne bomo pokazali. Bomo šli še v položaj mali most, ja, kjer dvignem medenico. Ja, se lepo uležem na hrbet. Noge dam v širini bokov. Lepo zopet poskrbim za lep položaj cele hrbtenice. Ja, se pravi, noge v širini bokov, pa glava ne visi, ampak da lepo
lepo najprej nasloni zatilni del na podlago in poskrbim tudi za lep položaj vratnega pljuča. Roke so na podlagi. Ja? In bomo šli fajn dih, z izdihom dvig medenice. Gremo v položaj sito bandasane ali malega mosta. In zopet koncentracija, ta sprednji uretralni del in gremo dih. In z izdihom minimalna, srednja, maksimalna napetost tega uretralnega dela in z vdihom preko 3 stopenj spusti. In izdih minimalna, srednja, maksimalna napetost, ja, saha joli mudra, in z vdihom preko 3 stopenj spusti. Še 3 ponovitve, ja, vdih, izdih. Pa spet vdih in izdih. In še zadnjič vdih in izdih. Minimalna, srednja, maksimalna in z vdihom spustim in počasi spustim medenico dol. Ja, gremo kar na bok in se počasi vstanem iz boka gor. In bomo šli še v en položaj, in sicer v položaj strešice. In isto kombinacija z saha joli mudro plus dihanje. Ja? Nam dlani v nekje v podrameni, noge so v širini bokov, zopet, ja, in gremo, dvignem se v strešico. Ja? In ta isti položaj ponovim, zopet koncentracija uretralni del, vdih. In z izdihom minimalna, srednja, maksimalna napetost uretralnega dela. In z vdihom spustim. In izdih. Minimalna, srednja, maksimalna napetost uretralnega dela. In z vdihom spustim. Kar še 3 ponovitve. Izdih. In vdih. In izdih. In spusti. Pa še zadnjič, izdih, minimalna, srednja, maksimalna napetost tega uretralnega dela in z vdihom spusti. Ja. Ko še v položaj diamanta ali tale položaj sedenje na petah in še ponovim, ja, grem še v tem položaju, zopet najprej vdih. Ja, najprej koncentracijo ta sprednji uretralni del in grem vdih in z izdihom minimalna, srednja, maksimalna napetost tega uretralnega dela in z vdihom sprostim. In izdih minimalna, srednja, maksimalna napetost tega uretralnega dela in z vdihom sprostim. Še 3 ponovitve. Izdih. In vdih. In izdih. In vdih. In še zadnjič, izdih. In vdih. In ja, samo malo opazujem. Okay. In seveda, če imate te težave, je tukaj v bistvu več, ko naredite, bolj se boste krepili. Tukaj je samo 10 stiskov na dan premalo. Tako da res dajte upeljati to aktivacijo, če imate težave, čim bolj v življenju in naj vam kar postane kot del življenja. Kajti tu se nič ne vidi, kaj delate, da vi nekako krepite ta sprednji uretralni del. Ja? In če že imate težave, je res to izrednega pomena. In to bi bilo za danes vse. Lepo se imejte in se vidimo prav kmalu. Vse dobro.